Nadaljujemo po predahu. V zadnjem času iz različnih krajev in držav prihajajo pričanja ljudi, ki naj bi videli nenavadna plovila, predmete. Domnevne obiskovalce iz vesolja naj bi videli tudi v nekaterih krajih v Sloveniji. Ostanite z nami. Nazadnje naj bi neznani leteči predmet domnevno iz vesolja videli v Turčiji. Na dan prihajajo tudi doslej skrite zgodbe o srečanjih z neznanimi letečimi predmeti drugje v svetu. No, tudi v Sloveniji so se menda pred dnevi dogajale nenavadne stvari in naša ekipa je obiskala nekaj krajev, kjer so poročali o objektih na nebu. Posnetki neznanega letečega predmeta, ki naj bi pred dnevi krožil nad Ajdovščino in Šempasom ter povzročil celo električni mrk, so obkrožili svet. Prav tako fotografija NLP-ja, ki naj bi ga videli nad Mariborom. Najnovejši pa je tale, kjer naj bi sovoznik posnel lebdečo kroglo v Krškem. Podobna pričevanja o čudnih pojavih na nebu so se v Sloveniji pojavila že velikokrat. Miloš Krmelih zbira in raziskuje že skoraj 40 let. Poročil je bilo kar precej, recimo, da grobo rečem par sto. Večinoma seveda so poročali o teh nočnih lučeh in večinoma od tega so bile tudi zmotene. Določen procent so bili pa recimo zelo interesantni primeri nočnih luči, nenavadni in pa potem tudi recimo bližnje srečanja. V 70-ih letih sta na primer o neznanih pojavih nad Ljubljano pričala dva takrat še miličnika. 76. leta pa so v preletu čudnih formacij nad Ribnico poročali celo teritorialci. 80 let je več ljudi videlo na Štajerskem, take kot nekakšne leteče piramide. 21 let recimo za časa približno tistega tedna osamosvojitvene vojne so ljudje so razmerja to precej videli, so bile neke take žareče zadeve. Tu treba omeniti, da takrat skoraj ni bilo zračnega prometa nad Slovenijo. Na policiji prejmejo kar precej klicev, vendar doslej ni bilo nič takega, kar se ne bi dalo razložiti. Tudi na radarjih naše vojske se še ni pojavil kak nenavadno, čudno primikajoč se predmet. Res pa je, da tega nihče zares ne preiskuje. Ljudje le stežka govorijo o tem, kaj so videli, in eden redkih, ki je o tem tudi spregovoril, je finomehanik Janez Založnik. Se pelem proti domu in na Matenki zagledam eno čudno svetlobo, ki me zelo presenetila. Ustavim avto in gledam, kaj je to. Oddajal je svetlobo, ni pa svetil. Ta prvič, kar sem mislil, da je kakšen avion ali mislim, že bolj helikopter, kar sem stopil iz avtomobila ven, ni bilo nobenega ropota. To je toliko lepo izgledalo, kot lampiončki, lepa svetloba, bolj je bila pravokotna kot hiša. Neznani predmet naj bi nekaj minut lebdel nad Tomišeljsko cerkvijo, potem pa z veliko hitrostjo odletel. Janez Založnik pravi, da tega ne bo nikoli pozabil. Na istem kraju je nenavadno svetlobo opazila tudi upokojenka Marija Rogič iz Lavrice. Pridem iz stanovanja, iz hiše na teraso in zagledam nad barjo en velik šop svetlobe v obliki žabjih krakov. In to se je premikalo, to je šlo sem pa gor, nenavadno je izžarevalo in sijalo, tako kot bi gledal v filmih. Kar precej veliko, mogoče en tako, kot sem gledala, en tak šop svetlobe. Od tukaj je izgledal tako veliko? Od tukaj je izgledala en tak nenavaden šop svetlobe. In kakšne barve? Kot strela, tako nenavadno je izžarevalo. Čez nekaj minut je svetloba izginila. Tudi Janez Ferjančič je imel pred leti precej nenavadno izkušnjo. Nenadoma sem slišal šum za sabo po noči. In potem sem se obrnil in sem videl take luči, ko se je vrtelo gor počasi, se je dvignil na drevese. In potem zelo hitro pospešil. Vendar je bilo tisto, kar ga je zares prepričalo, pojav žitnih krogov. Nenavadni liki, ki se pojavljajo v poljih, že leta burijo domišljijo in mnogi menijo, da je to eden od načinov, da bitja iz drugih planetov komunicirajo z nami. Tudi v Sloveniji se pojavijo vsakih nekaj let. Doživetje, ki ga ne bom nikoli pozabil, bistveno pa je bilo tudi tukaj, da je bilo tu. Ni bila, rekel, neka fascinacija v smislu neke visoke tehnologije ali kaj podobnega, kakor se danes prikazuje NLP, ampak popolnoma in izključno duhovna izkušnja. Seveda sem poskušala priti tudi do očividcev zadnjih dogodkov. Zdaj pa ne vidim več. Jaz ga vidim. Jaz, kar sem slišal... Pa elektrika tudi zmanjka, kar tako brez vzroka. Fantazija je fantazija. So lahko tudi naravni fenomeni in podobno. In tudi nobenega takega zaključka ni.
Je pa zelo očitno, da iz nekaterih dokumentov, da v tistem času so med drugim tudi preizkušali razna letala, za katera civilno prebivalstvo še ni smelo vedeti in je pravzaprav vladi zelo dobro prišlo. Zelo prav prišlo, da je lahko kot zato recimo obtožila vesoljce. Podoben razlog naj bi imela tudi ameriška vlada, da je šele nedavno objavila podatke, kaj naj bi se leta 1947 dogajalo v majhni vasici v Roswellu. Po pričevanju mnogih očividcev naj bi tam zasilno pristalo vesoljsko plovilo. Ob razbitinah pa naj bi našli tudi mrtve vesoljce. Posnetki domnevne obdukcije so obkrožili svet in dogodek še vedno buri duhove. Čeprav je ameriška vlada objavila, da naj bi šlo za vremenski balon in da so bili vesoljci v resnici lutke, jim tisti, ki so prepričani, da so nezemljani dejstvo, ne verjamejo. Tudi Ivan Mohorič ne. Kjer so sicer odprli arhive o Roswellu, vendar je ta arhiv bil videti približno tako, kot jedilni list restauracije ob 10. zvečer. Vse tisto, kar je res dobro bilo v tem, je bilo prečrtano. Mohorič, ki naj bi srečal tudi enega od polkovnikov, ki so sodelovali pri raziskavah Roswellu, trdi, da je vse res in da je celo mnogo tehničnih dosežkov, tudi optična vlakna, plod tehnologijo, ki so jo takrat našli na plovilu. Vesoljci pa naj bi v 60. letih nesrečno pristali tudi na Otočcu. Njihova trupla pa naj bi odpeljali na obdukcijo v Beograd. Neznane leteča plovila pa se niso pojavljala samo v zadnjih desetletjih, trdi Mohorič. Marsikje, ali v grobovih, ali na skalah, dobite uklesane, upraskane rakete, dobite upraskane ljudi v skafandrih. Zagovorniki teorij, da naj bi bili prebivalci drugih planetov stalni obiskovalci naše Zemlje, to dokazujejo številnimi starimi zapisi in slikami, kjer naj bi bile vidne vesoljske ladje in nezemljani. Ali jih v teh pričevanjih vidiš, pa je za zdaj, tako kot vse v zvezi z NLP-ji, odvisno od tega, ali verjameš vanje ali ne.